Lahko začnemo. Tu se lahko za začetek usedete kar v en udoben sedeč položaj. Lahko smo v diamantu, lahko smo v sukhasani, lahko podložimo svojo zadnjico, da nam je malo bolj udobno in kar zapremo svoje oči. Sprostimo cele roke, cela ramena. Sprostimo trebuh in čeljust. Začuti samega sebe v tem sedečem položaju. Občuti desni palec, desni sredinec, levi prstanec, levi mezinec. Naredi podaljšan, globok vdih in z izdihom sprosti vse napetosti. Preveri, če so tvoje noge dovolj sproščene in tudi tvoja zadnjica. Naj ti bo čim bolj udobno. Predstavljaj si, da se tvoje celo telo nahaja znotraj mirnega mehurčka. Kot da lebdiš v tem mehurčku, v tem breztežnostnem prostoru. In to je tvoj varen kraj, kjer se lahko res popolnoma sprostiš, kjer lahko odmisliš vse zunanje dejavnike. Občuti, kako tvoje telo postaja vedno bolj lahko, vedno bolj sproščeno. In tudi tvoj vedno bolj umirjen z vsakim novim izdihom. In vso dogajanje naokoli tega tvojega mehurčka je popolnoma nepomembno. Ustvari mir in tišino znotraj. In tu malo podaljšamo svoje vdihe in svoje izdihe, tako da zadihamo bolj počasi, bolj polno in globoko. Naj se ti z dihanjem nikamor ne mudi. Dihaj počasi. Opazuj, kako zrak vstopa skozi obe nosnici, kako nadaljuje pot po dihalnih poteh do tvojih pljuč. Občuti, kako se pljuča napolnijo, kako se rebra razširijo, kako se tudi trebuh in pljučnice premikajo v tem ritmu. In ob izdihu opazuješ obratno pot, kako zrak zapušča tvoja pljuča.
Si v vlogi opazovalca, enostavno si in opazuješ. In zdaj občuti vse tiste točke na svojem telesu, ki se dotikajo tal. Z vdihom malo podaljšaj vrh glave navzgor, proti stropu. Kot da narediš prostor med vretenci, da energija lažje steče. Kot da se malo podaljšaš gor. Naredi še 3 take vdihe, ki te podaljšujejo navzgor. In po teh 3 vdihih se zaprtimi očmi premaknemo v položaj otroka. Samo da damo svoja kolena bolj narazen kot ponavadi, zato da čutimo raztezanje v kolki. In tu še enkrat preveri, da so vse mišice dobro sproščene. Čuti raztezanje v nogah, če postane preveč, lahko daš kolena vedno malo bližje skupaj. Torej nikoli ne gremo v najbolj intenziven položaj. Zato ker v položajih ostajamo vsaj par minut in bi nas potem kmalu začelo boleti. Začnemo s 4-kotno pranajamo. Naj vsi 4 deli trajajo 5 sekund.
Počasi se tvoja pranajama konča. In tvoje telo spet zadiha spontano, brez štetja. V tem položaju bomo naredili še zadnjih 5 vdihov. Če želiš poglobiti, lahko daš noge bolj narazen, ni pa nujno, lahko ostaneš tu, kjer si. Bistvo je v zavedanju, da se zavedaš vsakega momenta v asani. Po teh 5 vdihih potisneš kolena bližje skupaj, do klasičnega otroka, in tu malo pomigaj s svojimi boki, levo, desno, da prebudiš celo telo. Po okrogli hrbtenici se dvigni gor v sedeč položaj. In tu se zdaj naslonimo naprej in spodvihamo svoje prste in sedemo nazaj na pete. Če slučajno koga boli v kolenih, lahko ostane nagnjen naprej ali da bolster med zadnjico in med pete. Torej, to je položaj za raztezanje prstov. Ker sprostimo svoje ramena, svoje roke in zapremo oči. Ker nismo navajeni raztezati svojih prstov na nogah, je ponavadi to zelo intenziven položaj. Ja, vedno se lahko nagnemo bolj naprej, zato da malo razbremenimo. Torej, nikoli ne gremo 100% v položaj. In medtem, ko se prsti raztezajo, sprosti gležnje, narte, sprosti meča, stegna in tudi zadnjico, da so noge res čim bolj zmehčane, da pasivno raztezamo. Vse asane, ki jih bomo danes izvajali, povečujejo energetsko pretočnost skozi meridian vranice in želodca. Preveri, če so tvoje noge še vedno dovolj sproščene. Preveri, če je tvoje dihanje dovolj globoko, da tvoje telo dobi dovolj svežega kisika. Opazuj vse občutke v svojih prstih. Če te prsti začnejo boleti, se vedno lahko predčasno vrneš v otroka. Vedno lahko vadbo prilagodiš sebi in svojemu trenutnemu počutju. In ko pristaneš v otroku, res sprosti prste na nogah. Zaznaj vso dogajanje v svojem telesu. Včasih šele potem, ko zapustimo položaj, začutimo učinek. Po okrogli hrbtenici se še enkrat dvignemo gor. Damo svoja kolena in tudi narte malenkost bolj narazen, da niso preveč blizu. Zdaj se tu z rokami nagnemo nazaj in dvignemo kolena gor. Lahko so tu
Tu lahko so višje gor in to je položaj za raztezanje nartov. Spet zapremo oči. Naj kolena ne grejo preveč navzven. In če te slučajno boli, lahko uporabiš odejico, da jo podložiš pod svoje noge, lahko preložiš tudi blazino na pol, zato da si bolj na mehkem. Ohrani sproščenost v svojem fizičnem telesu, v vseh predelih, medtem ko se narti raztezajo. In ko imaš dovolj, se vrneš v otroka. Poslušaj samega sebe. Ko se vrneš v otroka, spet opazuješ, kakšen učinek je imela asana na tvoje telo in tvoje počutje. Dovoli, da energija steče nemoteno. Ko počivaš tu v otroku, si spet predstavljaj, da se tvoje celo telo nahaja v notranjosti mirnega mehurčka. In ta tanka stena tega mehurčka preprečuje vsem zunanjim dejavnikom, vsemu stresu, da bi prišel do tebe. Kot da vse te skrbi pustiš zunaj. Po okrogli hrbtenici se spet dvignemo gor, sedeč položaj in to nežno zaokrožimo v vratu. 5 počasnih krogov v eno stran in 5 v drugo. Bistvo je, da začutiš vsak gib, ki ga narediš s svojim telesom. In po teh 10 krogih spet poravnaš. Od tu gremo v položaj sedla, tako da damo noge bolj narazen in sedemo na tla na svojo zadnjico. Če te boli v kolenih, pa zadnjico podložiš ali z odejo, ali s kvadrom, ali z bolstvom. Torej, v kolenih ne sme nikoli boleti, nikoli ne smemo sklepa preveč raztegniti. Roke gremo nazaj, malo se nagnemo in tu najprej spodvihamo trtico. In ko spodvihamo trtico gor, že čutimo nežno raztezanje tu po sprednji strani nog. In potem lahko ali ostanemo tu ali gremo nižje dol, spet odvisno od občutka ne samo v nogah, ampak tudi v križu. Tudi v križu ne sme boleti. Lahko ostaneš tu gor dvignjen, kolena potiskaš dol, da začutiš raztezanje preko stegen. Lahko greš nižje dol ali na komolce, včasih celo nižje dol na tla, ampak to samo v primeru, da te ne boli v križu. Zapri svoje oči. Preveri občutke v telesu, predvsem v sprednji strani, v stegnih, v trebuhu, prsnem košu, naj te nikjer ne boli.
ta sprednji del svojega telesa, kako je tu malo odprt navzven. In ko ima tvoje telo dovolj, greš spet v otroka in se malo spočiš, da se učinki tega sedla integrirajo globoko v telo. Ohrani vso svojo pozornost v sedanjosti. Naj te ne odnaša nazaj v preteklost ali naprej v prihodnost. Ostani zakoreninjen tu in zdaj, v tem trenutku. Prav to zavedanje tega trenutka in prizemljenost pozitivno vplivata na meridian želodca. In vedno, ko med vadbo joge odmislimo vse skrbi in se enostavno prepustimo trenutku, dobro vplivamo na meridian svoje vranice. Preko okrogle hrbtenice se spet dvigni gor do seba in pogremo na vse 4 v položaj mize. Z vdihom v odprti položaj mačke, izdih okrogla hrbtenica in kar nadaljuj v svojem ritmu. Zato, da malo prebudiš svojo hrbtenico in svoj vrat. Če ti v tem momentu mogoče bolj paše stranska mačka ali celo kroženje, lahko zavzameš to gibanje, ki ti najbolj ustreza. Zdaj se gibanje počasi umiri. Potisnemo svojo desno koleno med dlani, ampak bolj proti desni strani. Torej ne na sredino, ampak bolj proti desni strani. In potem se z drugo nogo nagnemo čim bolj nazaj, se dvignemo gor. In tu najboljše, da vzamemo odejco ali kvader in podložimo desno stran svoje zadnjice. To pa zato, da smo v medenici poravnani, da nismo zvrnjeni na eno stran, ampak da ostanemo poravnani. In če pogledate mojo nogo z te strani, dam peto bolj v stran. Ja, super. Odložimo. Smo naslonjeni na svoje roke in zapremo oči. Preveri, da je medenica res v sredini, da ni ena medenična kost višje od druge. In zdaj, če želiš, se lahko spustiš dol ali na komolce ali še nižje dol na svoje čelo. Ampak samo v primeru, da ti to ne prinaša nobene bolečine v nogah in v kolkih. Lahko uporabiš tudi bolster in se s komolci nasloniš gor na bolster, da si malo višji.
Naredimo še zadnje 3 vdihe v tem položaju. Potem se vrneš v mizo na vse 4. Tu v mizi lahko obmiruješ, lahko pa greš spet v dinamično mačko, kakor želiš, kar tvojemu telesu trenutno najbolj koristi. Počasi gremo v položaj laboda še z drugo nogo, tako da potisnemo koleno med dlani, bolj proti levi dlani. Zavzamemo položaj, podložimo zadnjico na eni strani. In spet izbereš svojo globino asane, ki ti ne prinaša bolečin. Včasih se zgodi, da na eno stran pridemo višje dol, na drugi strani ostanemo višje in to je normalno. Po levi in po desni strani nismo nikoli popolnoma simetrični. Sprosti svoje mišice v nogah, v rokah in v celem trupu. Občuti to mehkobo v sebi, to nežnost znotraj. Naredi še zadnje 3 vdihe v položaju. Potem se spet srečamo v mizi na vseh 4. Zapri svoje oči, občuti, kaj tvoje telo trenutno rabi, lahko obmiruješ, lahko greš v mačko, v stransko mačko ali v kroženje. In to gibanje vedno sledi dihanju, ker je dihanje primarno in vsak gib izhaja ali iz vdiha ali iz izdiha. Začuti to povezavo.
Mirujemo z vsem gibanjem, se spustimo dol v položaj otroka. In ker bomo šli v odprto srce, lahko pripravimo ali dekico ali kvader pred sebe med svoje roke. In tako drsamo svoje roke naprej, zadnjica se dviguje gor, položimo na tla svojo brado. In v miru negibno zadržimo ta položaj. Narti so lepo na tleh, če je položaj preveč intenziven, lahko položiš čelo na tla na mesto brade. Roke so iztegnjene naprej, s tem sprednjim delom prsnega koša. Svojim srčnim predelom se tu spustimo dol proti tlom, zato da smo v zaklonu. In tu se dobro raztegne cel sprednji del tvojega trupa, tu kjer tečeta meridian želodca in branice. Spodbujamo energetski pretok. Raztezamo in mehčamo. Tu zavestno sprosti mišice trebuha, mišice prsnega koša, mišice okrog reber. Občuti to zmehčanost v sprednjem delu trupa, medtem ko raztezaš. Kadarkoli začutiš, da imaš dovolj, se vrneš v otroka. Zazibaj se s svojimi boki, levo, desno, spet prebudi svoje telo. In od tu nadaljujemo v ležečo žabico, tako da vzamemo bolster in da podložimo pod svoje telo. Zdaj bomo uporabljali drevico, torej pod telo in potem grejo kolena bolj narazen, s trupom se uležemo na bolster v žabico. Damo čelo na tla, naj te bolster ne tišči v grlo, potisni ga nižje dol. Komolci so lepo pokrčeni, ramena so sproščena. Kot da s svojimi rokami oblikujemo žabje krake. In tudi z nogami, preveri svoje noge. Da so kolena dovolj narazen, da čutiš nežno raztezanje brez bolečin. Preveri tudi, da niso slučajno preveč narazen. Tu lahko svoje prste na nogah obrneš navzven, tako da se nasloniš na notranji rob stopala. Lahko je pa nart na tleh, torej imamo dve opciji. Če je ta položaj preveč boleč, da smo na robu stopala, potem smo na nartu. Vedno prilagodimo. Sprosti svoje mišice. Dovolj je zvoku, da vstopi v tvoje telo, da te napolni od znotraj, da prežame vsako celico tvojega telesa.
Občuti vse tiste točke na svojem telesu, ki se dotikajo tam. Tu si prizemljen navzdol, popolnoma varen, še vedno v svojem milnem mehurčku. Občuti, da je vse točno tako, kot mora biti. Občuti, da je za vse lepo in ljubeče poskrbljeno. Ker si stabilen, prizemljen, lahko popolnoma zaupaš in se popolnoma sprostiš. In s temi občutki pozitivno vplivamo na energetski pretok skozi meridian želodca. Občuti sproščenost v svojem trebuhu, v tem zgornjem delu nad svojim popkom, popolnoma sprosti. Naredimo 4 trebušne vdihe. Občuti, kako se z vsakim vdihom trebuh napihne navzdol proti bolstvu. In s trebušnim dihanjem v tem položaju malo pomasiramo trebušne organe. Po 4 vdihih in 4 izdihih zapuščamo ta položaj žabice in se dvignemo gor. Usedemo na svojo zadnjico in najprej v suhasano zapremo oči. Sprostimo cele noge in cele kosti. Preprosto sediš in obstajaš tu v suhasani. V mislih ti ni treba biti nikjer drugje. Za vse ostalo je poskrbljeno, lahko si tu in zdaj z vso svojo prisotnostjo, z vso svojo energijo. Da začutiš samega sebe, da se vedno bolj spoznavaš. Nadaljujemo v naslednjo asano, tako da damo svoje noge narazen. Spet lahko sedemo na bolster, da je zadnjica višje. Lahko ga pa uporabimo tu spredaj, da podložimo ali čelo, ali prsni koš, ali da se s trupom uležemo na bolster. Torej zavzami sebi primeren položaj. Sprosti noge, zadnjico in trebuh. Če te boli v kolkih ali po notranji strani nog, pomeni, da so stopala preveč narazen, da jih je treba dati malo bližje skupaj. Če te boli v hrbtu ali v vratu, pomeni, da se moraš malenkost bolj poravnati s svojim trupom in uporabiti bolster, tako da podložiš sprednji del trupa ali čelo. Začnemo s 4-kotnim dihanjem, tako da vsi 4 deli trajajo 6 sekund.
tu spet zadihamo spontano, brez štetja. Zapuščamo položaj in se dvignemo gor. Stopala damo skupaj. Počijemo svoje kolke. Naredimo par globokih vdihov. Spet malo zaokrožimo v vratu, po 4 krogi v levo in 4 v desno. Potem poravnaš svojo glavo in gremo v naslednji položaj. Pokrčimo desno nogo, stopalo na zunanjo stran. Lahko se leva spodviha, če te boli, naj ostane ravna. Položimo koleno bolj dol na koleno in oba narka ležita na tleh. Lahko sedemo na bolster, zato da nas ne zateguje preveč v nogo. Sprostimo svoje roke, lahko jih damo ali v naročje ali dol na tla. Sprostimo ramena in zapremo svoje oči. Opazuj dogajanje v nogah, če čutiš preveč raztezanja, malo zrahljaj ali se usedi na bolster. In medtem, ko se noge raztezajo, sprosti mišice. Najprej sprosti stegna, potem sprosti zadnjico, sprosti meča, cela stopala in vseh 10 prstov na nogi. Poišči ta občutek nežnosti in mehkobe po celi liniji svojih nog, medtem ko jih raztezaš. Če slučajno kdo želi poglobiti, se lahko nagne naprej v predklon. Če ti je to preveč, ostani poravnan. Svoje asane izvajaj po načelu ahimse oziroma nenasilja do svojega telesa. Nikoli ne silimo svojega telesa, udov, mišic v boleče položaje. Naredimo še 5 vdihov, 5 izdihov. Če si v predklonu, se spet poravnaj, dvigni gor. Zapuščamo položaj. Dodamo stopala na tla, dlani nazaj na tla, da se naslonimo na roke in pomigamo s koleni v levo in v desno. Zapremo oči, naj bo to tako počasno in nežno gibanje, zato da razbremenimo svoje kolke in zunanjo stran svojih stegen. In zdaj umilimo to gibanje, spet iztegnemo svoje noge in tu pokrčimo levo nogo, stopalo na zunanjo stran, desna se lahko spodviha, ni pa nujno.
Zavzamemo spet ta položaj. Zadnjica je lahko ali na tleh ali na bolstvu. Sprostimo svoje roke, svoja ramena. In v miru zadržimo. Smo v vlogi opazovalca. Opazuješ svoje telo, svoje dihanje, svoje občutke in tudi tok svojih misli. Tudi ni treba odreagirati na svoje lastno notranje dogajanje, ker ga samo opazuješ oddaleč. Lahko se nagneš naprej v predklon, lahko ostaneš poravnan. Previdi sproščenost v svoji zadnjici, v stegni, v mečah, v nartih in stopalih. Cele noge so mehke, medtem ko jih raztezaš. Naredimo še zadnje 4 vdihe, 4 izdihe. Če si v predklonu, se dvigneš gor, poravnaš, pogremo iz položaja, damo stopala na tla, se naslonimo nazaj na dlani in pomigamo s koleni počasi levo in desno. Damo stopala skupaj v metuljčka, pomigamo s koleni gor, dol. Medtem ko se noge premikajo, spustimo brado dol proti prsnici. Z vdihom brada gor, raztegnemo sprednji del vratu. In še enkrat izdih dol. Vdih gor, brada proti stropu, raztegneš. In poravnaš. Vračamo se na vse 4 v mizo. In tu se spustimo dol na svoj trebuh, podrsamo za njim naprej in pristanemo v spini. Najprej preverimo, kakšno je stanje v spodnjem delu hrbta. Če te slučajno boli, potisni komolce bolj naprej, zato da si z zgornjim delom telesa nižje dol, da nisi v tako intenzivnem zaklonu. Zapremo svoje veke. In tu spet začutimo to raztezanje po sprednjem delu telesa. Od sramne kosti navzgor, skozi cel trebušni center. Sprosti noge, prste, tudi svoje dlani in prste na rokah. Začnemo s 4-kotnim dihanjem. Tokrat vsi 4 deli trajajo 7 sekund. Če je to preveč, ostani na 6 ali na 5.
čutiš, da imaš dovolj te dihalne tehnike in tega položaja za danes, se vrni v otroka. Pomigaj svojimi boki, levo, desno, prebudi svoje telo. Ko si pripravljen, se